πάπα. Burger, najboljši burger. Odkar jem Oli burgeri, on nima več prekljaja, hrbet mi ne boli, pa moj sin se ne drogira več. Je dober hamburger. Mi se za zdravje opozarja, je nekaj burger se danes škodi vašemu zdravju. To je pred zadnjim kadjem. Ja, bomo naredili res, ali kaj? Pole še enkrat pokaže tebe, kar je nek zdan. Pol imel v torbi nekaj trdega in on mu je rekel, ti si zikr požigalec. Pa si zašvit so ful. Kako je ravna klič s teboj? Ok, samo ne reči, sem to rekel, ampak po noči si kdaj pri plazih meni v posteljo. Sveti poln čudakov. Felice, Felice, Felice. Kaj bi si to čuta? Eto. Ma imaš banano? Neče banana. Banana. Akcija, evo. Lepo na sveže obrit. Naš Romeo, ki peče hamburgerje. Ok, ma kaj niso hotdogi, ali so hamburgeri? Zdaj so hamburgeri. Ker me, ajde, je bilo sram reči, da je všeč moja hrenovka. Ampak nije se tudi hrenovka všeč. Ona ima rada tudi moja hrenovka. Tudi tvoja hrenovka ima rada. Kamera se. Kamera se pare. Vi se maknite. Prepozno. Lekko se zaglubi. Krmilo so roke prijele babe. Sedem krat. Joj, sedem. Ta ima, da pride, ne? Če ne so penali. Penali so 100 evrov na one shot. Vsak naslednji shot je 100 evrov. Nima smešno. Oni so jih 13 naredili. Vsaka scena se posname približno, saj mi jo posnamemo približno 7 krat. Potem še kakšno drama za slučaj in se kar nabere materijala. No. Ja, ne moraš živeti. Najo ne znajo cljati. Ne, res ne znam, prpa sem. Piš, vedle. Ja, ne, še. Moja avta, da ni. Ja, za nobeno rabo nisem, kečem. Ej, on saj piše, ne. Skušala snemat, da ni rako. Prosto 12 krat klapu udarila. 12 krat, carica, to boli okrovce. Kul, verjamem. Evo. Tu. Lapa. Po
povej, kako se ti zdi? Nekaj zgledamo profičilno? Ne. Ne?